Slovenije snema televizijski film Nebo gori modro. Ok, pevo in! Claudia! Ja? A prideš? Scenaristka in režiser v morski idili pišeta scenarij za nov film. Vendar, kot bivša zakonca, si ne more takaj, da ne bi tega druženja izkoristila še za obračunavanje svojih starih in neporavnanih računov. Kakšna poskočnost. Ja. Mladost je norosa. Zgodba njunega scenarija pa se razpleta med fotografom in mladima štoparjema, ki jo fotograf pripelje v svoj vikend na pustem otoku. To dobi pa vame štopar. Paste zadi, Igor. Igor, akcija zadi. Gremo, dej, kamera. Scenaristko igra Barbara Lapajne, režiserja Janez Hočevar Rifle. Fotografa igra Metod Pevec, štoparja pa sta oba študenta AgraFTV. Maša Terganc, ki igra glavno vlogo, in Miha Arh. Smo na lokaciji, kjer bo večji del posnet nov slovenski TV film po scenariju Vedra in Grisogono z naslovom 8000 kelvinov oziroma popravljeno Nebo gori modro. Jaz sem Jure Pervanje, režiser, ekipa počiva, tonci in mi snemalci pa že delamo. Ja, ne bi kaj rekel verjetno, malo zgodaj je še, ampak tu so me pripeljali za to, da bi posnel ta ton. Včasih je malo teže, malo tako veter, burja, pa bo šlo. Jaz sem mikroman, France Valič, ne me motit, ker še spim. Jaz sem organizator in organiziram. Frank včasih igra, v glavnem je pa šofer. Glavna stranska vloga. Glavna stranska vloga. In to je Marko. To je Marko, dobim za kamero. Ja, jaz sem pa Jure Nemc in tole zdaj, kar gledate, snimam. Čau, mama! Jaz sem Berta na kukoderca in mažem naše preljube mlade igravčke. Kdo si pa ti? Maša. Kaj pa delaš? Snemam. Kako snemaš? Snema Jure. Igraš koga? Nano. Miha. Ne veš kaj? Igram. Koga? Glivu. Jaz v tem filmu ne igram, ampak sem kostumograf. In kdo ste mi gospa? Jaz sem scenografka. Kaj delaš pri tem filmu? Delam snimalc. Metod Pevec pri tem filmu ni režiser, ampak... Končno spet igralec. Pa zbutno boš. Pa zbutno boš. Nekaj, ja, 12 lopo. 50, da je unga, 50 gor. 50, že peta pozicija. Ne morate skoči. Brez tega kamna bi recega ne bo, veš? Ja, ja. Ne bo vse samo zelen. Ne bo samo na... Film Nebo gori modro nastaja v sodelovanju umetniškega programa Televizije Slovenija z Ars Media, ki je izvršni producent.